Celje je dobilo 3 nove častne meščane. Po Ljubljani in Mariboru avtocestna policija tudi v Knežjem mestu. Sandi Sendelbach in Igor Gobec, celjska kandidata naše prihodnosti in dobre države. Lana Isejinovski in Mario Mika Rokavec, najboljša športnika Rogaške za leto 2021. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V veliki dvorani Narodnega doma v Celju so sinoči pripravili osrednjo slovesnost ob prazniku mestne občine Celje. Na njej je župan Bojan Šrot podelil 3 nazive častni meščan Celja, 3 zlate celjske grbe, 1 srebrni, 3 bronaste in 2 kristalna celjska grba. Celje je letos dobilo kar 3 nove častne meščane. To so postali Janko Turnšek, Jože Wolfand in Milan Zupančič. Ne vem, kaj drugega reči, kot sem prej že omenil. Bil sem presenečen in danes pa zelo ponosen, da sem častni meščan enega mesta, ki je industrijsko razvito, posebej v preteklosti, in ker se pa športa tiče, lahko rečem, da Celje sigurno spada med prva mesta v razvitosti športa v Sloveniji. Občutki so, da ne najdem pravih besed, ne moram povedati. Odlično vse, no, tako da res bomo tole začeli doživljati čez kakšno uro, verjetno. Ne. Sem tudi tudi presenečen na to, da so me predlagali in danes sem tu. Če me predlagali, ne bi bil tu. Ne. Biti Celjan je vedno ponos, zaradi tega, ker poznam celjsko zgodovino, predvsem pa zaradi tega, ker vse tisto, kar sem v življenju delal in ustvaril, sem ustvaril v Celju. V Celje sem prišel 14. letom in od takrat, zdaj sem pa pri 78, sem ves čas v Celju. Se pravi, lahko rečem, da je Celje moj drugi rojstni kraj. In to, da mesto prepozna tisto, kar si ustvaril in kar si mu dal, mislim, da je to največje priznanje. Letošnji prejemniki zlatih celjskih grbov so Igor Dosedla, Bojana Mazil Šolinc in Pokrajinski muzej Celje. To je dokaz, da se je nekaj dobrega naredilo. Težko bi določil, kaj je bilo tisto najpomembnejše. Enostavno, mislim, da smo naredili eno dobro zgodbo. Ne sam, ker pri takem delu nikoli ne more sam delati, ampak s pomočniki, v sodelovanju z občino, ki sicer ni naš financer, z ministrstvom, tako da jaz bom rekel, da sem po 40 letih zadovoljen za tem, kaj sem pustil v Celju. Tega priznanja sem izjemno vesela in mi bo to še dodatni zagon in motivacija za projekte, ki mi čakajo. Mogoče je zdaj priložnost, da se še enkrat zahvalim tudi mojim sodelavcem, čeprav mi en grb že imamo v domu. Leta 2005 smo ga dobili in ta grb krasi našo recepcijo. Tako da sem izredno vesela, da bom jutri lahko v dom prinesla še en grb. Odlično delo generacija muzealcev od muzeja Ferenc Cili do današnjih dni. 140 let zgodovine muzeja je dejansko zgodovina mesta Celja. Vse zadnje pri nas hranimo vse najpomembnejše zgodbe, ki jih piše zgodovina v Celju. Knjigarna in antikvariat Antika je prejela srebrni celjski grb. Zvone Dežnak, Helena Novak in Tatjana Dremelj pa so letošnji prejemniki bronastih celjskih grbov. Za odličnost v celotnem študiju sta kristalni celjski grb prejeli Iva Džekić-Tajnšek in Tjaša Žohar. Ja, najprej smo zelo veseli, da lahko zopet praznujemo po starem, če tako rečem, takšna kot je naša tradicija praznovanja tega občinskega praznika. Zelo veseli in ponosni smo na vse nagrajence. Gre za izjemne osebe, izjemne ljudi, institucije in to je tisto, kar je ponos našega knežjega mesta in tudi, kot sem povedal v nagovoru, 12 novih svetlih zvezd na celjskem nebu. V slavnostnem nagovoru je župan Bojan Šrot izpostavil največje dosežke zadnjega leta dni ter napovedal številne velike mednarodne dogodke, ki jih bo knežje mesto gostilo letos.
Izpostavil je tudi dejstvo, da živimo v zelo lepi in varni državi, v kateri so se stvari v zadnjih 2 letih obrnile precej na bolje. Mene je že prišlo na trenutke preko glave in še čez, da praktično za celo leto, še zlasti po tem predvolilnem času poslušamo, kako je vse narobe, v tej državi to ne drži, to ni res. In velikokrat sem že povedal, da je po več kot 10 sušnih letih vendarle ta vlada tista, ki je uredila primerno financiranje lokalnih skupnosti, ki je prevzela kar pomemben del stroškov, ki smo jih prej občine plačevale iz svojih proračunov, ki je odprla, pospešila in ponastavila financiranje različnih projektov iz evropskih sredstev in sredstev za okrevanje. In jaz si osebno želim, da naj to traja. Ne vem, zakaj smo Slovenci takšni, da ne znamo pohvaliti tisto, kar je pohvale vredno in kar je dobro. Ti 2 leti sta bili vse za lokalne skupnosti izjemno uspešni. V glasbenem programu so nastopili Komorni dekliški pevski zbor, Gimnazije Celje Center, Uroš Perič in plesavka Geja Erjavec ter glasbena skupina LPS. To je le v moji sanja, ne, ne bo te nazaj. Z delovanjem je začela 3. enota specializirane avtocestne policije. Po Ljubljani in Mariboru so jo formirali tudi v Celju. Njen začasni sedež bo v objektu celjskega sejma, trenutno pa ima 16 zaposlenih. Naloga celjske avtocestne policije bo 24-urni nadzor na avtocestnem odseku med Trojanami in Tepanjem. Specializirana enota avtocestne policije Celje, ki jo vodi Milko Panikvar, je včeraj že začela z delom. Tako bo zdaj tudi na avtocestnem odseku od Trojan do Tepanja, kjer bo naloge opravljala celjska enota, pogosteje opaziti policijski nadzor. Naše naloge so prvenstveno varnost prometa na avtocesti, varnost na počivališčih, pa seveda preprečevanje in odkrivanje kaznivih dejanj in storilcev, kaznivih dejanj, ki se vozijo tudi predvsem po avtocesti. Ne. Glede na lastne izkušnje, preteklosti govorim, ker sem pač bil tudi zaposlen na prometni policiji in Ljubljana in Celje in na PPU Maribor, tako da preteklosti smo imeli ogromno teh storilcev, kaznivih dejanj, od prevozov ukradenih vozil do ilegalnih migracij nezakonitih. Kot veste, iz zahoda proti vzhodu oziroma obratno poteka ta relacija oziroma trasa, ki jo bomo nadzirali. V svojem voznem parku imajo zaenkrat 4 vozila, sedež pa na območju celjskega sejmišča. Tendence so, da bi bila policijska postaja oziroma avtocestna policija čim bliže avtocesti, da lahko odreagiramo na okoličine, ki pač moramo, sploh recimo v primeru prometnih nesreč, da se čim prej pomaga poškodovanim, da se čim prej sprosti pretok prometa. Ja, to je veliko pomeni, da smo neposredno v bližini avtoceste, kar tukaj vidite danes v Celju. Imamo slaba 2 kilometra do avtoceste, kar je velika prednost. Ne? Trenutna lokacija je sicer začasna, v prihodnosti naj bi sedež selili v Arjo vas in po izgradnji prevzeli tudi nadzor nad delom novega odseka 3. razvojne osi. Jaz sem vesel, da je danes prišlo tudi do odprtja v Celju te specializirane enote. Na ta način bomo okrepili našo prisotnost na avtocestah in tudi na hitrih cestah in na počivališčih. Vse to bo prispevek k večji varnosti, kar si vsi želimo. Mogoče se premalo poudarim, to ni samo prometna intervencija, tukaj bo tudi v bistvu zadeve, ki zadevajo preiskovanje kaznivih dejanj. V samem štartu ustanavljanje teh enot sem v bistvu na to izredno apeliral in tudi v bistvu dosegel, da smo že v samo vodstvo avtocestne policije dobili zelo izkušen kader iz področja kriminalitete, ki bo zadeve še v bistvu nadogradil na tem področju. Skratka, avtocestna policija bo neka, bom rekel, policija, ki bo celovito pokrila problematiko na tem avtocestnem križu, na hitrih cestah in na počivališčih. 3. razvojna os je realnost in pričakujemo, da bo nekje do leta 2027, če ne bo kakšnih večjih zapletov, tudi izgrajena. Seveda, to pomeni tudi večje število tako osebnih kot tovornih vozil na samem avtocestnem križu,
Predvsem pa se je potrebno zavedati, da je tisti največje število tovornih vozil, največja obremenitev na avtocesti A1, to je od Šentilja proti Kopru. Tako da na severnem delu tretje razvojne osi ne pričakujemo tako velikega prometa, kot je na, med Koprom in Šentiljem. Kljub temu seveda, vsaka avtocesta ali pa hitra cesta potegne za seboj tudi določeno intenziteto, če želite, ali pa večje število, povečano število prometa. Zato se bomo mi skupaj z avtocestno policijo na to pripravljali in se že pripravljamo, da bomo lahko zagotovili čim bolj varno in pretočno vožnjo za vse uporabnike avtocestnega omrežja. Do konca leta naj bi odprli še dve enoti avtocestne policije v Kopru in Novem mestu, s tem pa bi v celoti pokrili obstoječi avtocestni križ. Na letošnje državnozborske volitve se s skupno listo podajata Naša prihodnost in Dobra država. Na novinarski konferenci v hotelu Faraon so predstavili kandidate, ki se bodo v državni zbor skušali prebiti iz pete volilne enote. V hotelu Faraon so predstavili kandidate, ki se bodo za glasove volivcev v peti volilni enoti potegovali na skupni listi Naša prihodnost in Dobra država. Njihov program temelji na treh ključnih točkah. Recimo, če damo na prvo vrsto samo skrba, ki je meni najljubša, ne, to se je pokazalo v obdobju zadnjih dveh let, ko je bila ta kriza COVID-a, ne, pa tudi zdaj s to Ukrajino se je pokazalo, da je samo skrga bistveno bolj pomembna, kot si pač mi mislimo. Ne. Zato je treba pač kmetijstvo uvrstiti kot strateško panogo, ne, v Slovenijo, da se spodbuja prebivalce in da pridemo do kvalitetnejših surovin, ki bojo prišle tudi v vrtce, ampak to je čist cel kup sistemskih zakonov za popraviti, recimo zakon o javnem naročilu. Ne. Druga stvar je pač ta, da ta država v bistvu, marsikdo vam bo rekel, ta država ni več moja država. Torej se ne vidi zaradi korupcije in zaradi bi rekel, nejasnih kadrovskih odločitev vsako kratne vlade, ne, ker so potem te odločitve takšne, da jih ljudje ne vzamejo za svoje. Ker meni osebno je čisto vse, da mi krade lev, a mi krade desen. Na koncu je v mojem žepu manj denarja. Ne. Tukaj se mi zdi za eno konkretno, kvalitetno kadrovsko politiko. Ne. Mogoče tretja stvar je pa, ki je pa za cele zelo zanimiva, ne, upeljati neko strategijo, tako na področju ekologije, sanacije mest, ki so doživele že to industrijsko travmo, ki je pač celjska travma, ki se vleče zadnjih 100 let. Ne. Naši prihodnosti so se pridružili še Zveza za Dolenjsko, ki je lokalna stranka, kot recimo Odprto Celje Sandija Sendelbaha, pridružili pa so se jim tudi člani gibanja SOS. Skupaj imajo 78 kandidatov v 88 okrajih. Jaz svoj del delovanja vidim tle v povezovanju lokalne skupnosti z izvoljenimi potencialnimi kandidati v državnem zboru. Tu definitivno šepa povezovanje lokalne oblasti z predstavniki, v tem trenutku smo imeli dva. To se vidi na mnogih projektih, kot je recimo tretja razvojna os, onesnaženost Celjske kotline in njeno reševanje. Na predstavitvi je bilo slišati, da so njihovi kandidati neobremenjeni s komerkoli in upajo, da bodo lahko v tej državi naredili nekaj za ljudi. Na državnem nivoju je določena kontrola, medtem ko na nivoju občin je pa zelo, zelo malo. In večina občinskih uprav županov deluje zelo, zelo nepregledno. Tako da moj poudarek bi bil predvsem na tem, da se tudi ta institucionalna kontrola nad občinskimi proračuni in delovanjem občinskih uprav izboljša. Jasna Rode Nikolčič kandidira za to, ker se v Sloveniji ne počuti dobro. Na vsakem koraku imamo preveč korupcije. To sicer je zelo neprijetno vprašanje, korupcija, a ne borba proti korupciji, ker nam nekaterim gre zelo dobro s korupcijo, v veliki večini pa slabo. In to vpliva tako na javno šolstvo, zdravstvo, na skupno dobro. Prepričana je, da prebivalce Slovenije več stvari združuje, kot jih deli, da imamo več skupnih točk in na teh skupnih točkah moramo graditi boljšo družbo, boljšo državo. Za ničelno korupcijo, reorganizacijo zdravstva in samooskrbo na vseh področjih pa se bo zavzemala Marija Arzenšek, ki kandidira v občini Šentjur. Košarkarica Lana Isejnovski in nogometaš Mario Mika Rokavec sta najboljša športnika občine Rogaška Slatina za lansko leto.
Za ekipo leta so izbrali moštvo nogometnega kluba Rogaška, ki se je v lanskem letu uvrstilo v drugo slovensko ligo. Članica košarkarskega društva Janina, Lana Isejnovski, je v ožjem izboru premagala karateistko Lauro Potisk. Pa nek dokaz, da sem na pravi poti, da se trdo delo pa trud vedno poplačata. Lana Isejnovski je v letu 2021 največji uspeh dosegla slovensko kadetsko reprezentanco, ki je na challengeu na Portugalskem osvojila prvo mesto in se uvrstila na letošnje svetovno prvenstvo do 17 let. Pa čez celo sezono je bo ful nekih odrekanj, treningov, polno nekega sekiranja, če lahko temu tako rečem, za vsako tekmo, kak sem jo odigrala, če je bilo v redu, če sem se dosti dokazala. Mislim, da je veliko bilo odrekan, najbolj odrekan pa velik treningov. V nogometnem klubu Rogaška so se razveselili nagrade za ekipo leta ter priznanja za najboljšega športnika v letu 2021. Mislim, da nam je lani res uspelo to, kar smo si zadali, ko smo pač po spletu okoliščin pa korone izpadli iz druge lige, smo se pol, hvala Bogu, ekspresno vrnili in zdaj samo nadaljujemo to zgodbo, tako da. Sem počaščen, da so me izbrali za športnika leta. Rad bi se zahvalil vsem v klubu, trenerjem, soigralcem, ki so pripomogli k temu in pa vsem članom, ki delujejo za dobrobit NK Rogaške, tudi predvsem upravi, ki ima tukaj veliko zaslugo, da smo, kjer smo, in pa seveda navijačem, ki nas vedno spremljajo in so tu z nami. Tako da. V vodstvu Športne zveze in občine Rogaška so z dosežki slatinskih športnikov zelo zadovoljni. Iz občinske blagajne za delovanje športnih društev in izgradnjo ter obnovo športne infrastrukture vsako leto zagotovijo znatna sredstva. V letu 2019 smo za šport in investicije namenili 567 tisoč evrov, v letošnjem letu pa kar 1 120 000 evrov, kar je 15% primerne porabe, torej sredstev, ki jih občina prejme za obvezne naloge. In če to primerjamo z 11,5-milijonskim proračunom, kar se tiče lastnih sredstev, gre za, po mojem mnenju, zavidljivo številko. No in če še povzamem analizo 4 let, ta kaže, da bomo za področje športa, vključno z investicijami, namenili 3,6 milijona evrov. In zadnji večji projekt je telovadnica vredna 900 tisoč evrov, ki jo gradimo pri podružnični osnovni šoli v Svetem Florijanu, kjer je le okrog 50 do 55 otrok tako v vrtcu in šoli. In tudi z takšno investicijo v tej krajevni skupnosti dokazujemo, da si tudi na področju športa prizadevamo za uravnotežen razvoj občine na njenem celem področju. Trenutno Športna zveza Rogaška združuje 26 športnih društev naše občine, približno 2500-2600 članov. Imamo skoraj vsako leto eno društvo več, tako da društva se kar nastajajo. Kar se pa tiče zadnjega leta oziroma zadnjih 2 let, ker lansko leto nismo mogli razglasiti najšportnika, ker je leto najhujše korone, seveda tudi športa ni bilo in potem ni imelo smisla. Zdaj pa, kot smo slišali na sami prireditvi, lani je bilo uspehov še in še za tako občino, kot je naša. In zelo smo veseli, da smo najboljše v športu lahko razglasili pred polno dvorano, ljudi, ki so bili zadovoljni. Veliko smo nagradili mlade, tudi mlade ekipe in to pomeni, da za šport v Rogaški Slatini, po mojem mnenju, vsaj se ni zabati. Prireditev Športnik Rogaške so popestrili plesalci in plesalke, Tajda Korče in pevec Dejan Vunjak. Največji aplavz pa je požel košarkar Rogaške, Ron Jackson, ki je dokazal, da ni samo odličen košarkar, ampak da se odlično znajde tudi pri igranju saksofona. Jutri bo sončno, občasno bo nekaj oblačnih kopren na zahodu Slovenije. Predvsem popoldne bo pihal šibak veter južnih in vzhodnih smeri.
Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 5, ob morju okoli 7, najvišje dnevne od 18 do 22 stopinj Celzija. V četrtek se bo nadaljevalo sončno vreme, ponekod bo zapihal jugozahodni veter, še nekoliko topleje bo. V petek se bo zmerno pooblačilo, popoldne bodo krajevne padavine deloma plohe. S to vremensko napovedjo pa zaključujemo torkove dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, lep in prijeten večer vam želimo. Nasvidenje.